Thank you.
Vašiča smo zredili, zdaj bomo ga lovili. Okrog voglov, okrog plotov, za njim se mo podili. Klobase so narjene, so materi zročene, so poprane, so vircane, a niso še pečene. Zdaj sedimo za mizo, pokličimo še Lizo, da žlice razdelila bo, saj juha je že blizu. Prišel bo tudi godec, dobil bo svinjski gobec, le pridi k nam še reptilom, da poem bo želodec. Thank you.
Dragi slavljenci, cenjena publika, nocoj je bil pa res en lep večer. Predvsem zato, ker ni bilo nobenega govorjenja. Vse do konca. Bilo pa je veliko lepega na današnjem odru. Veliko novih, odličnih glasbenih priredb v odlični izvedbi glasbenikov, veliko starih in tudi veliko novih odrskih postavitev z natančnimi plesnimi koraki plesavk in plesavcev. Bilo je bogata oblačila temu, čemu smo včasih rekli narodne noše. Danes rečemo kostumi, oči se kar niso mogle nagledati, kako bogate so slovenske pokrajine, pa tudi tiste, ki segajo preko naših meja. Rezija, Koroška in tudi Istra. Veliko lepega smo videli danes in vse to je bilo narejeno v samo 50 letih. Moja današnja naloga, ki jo seveda opravljam z velikim veseljem, je, da slavljencem podelim priznanje v imenu Zveze ljudskih tradicijskih skupin Slovenije. Glede na to, da mislim, da so v dvorani številni kudovci, pa vsi tisti, ki smo plesali pred 50 leti, pa vsi tisti, ki plešete še zdaj v drugih folklornih skupinah po Sloveniji, mislim, da mi o naši zvezi ni treba posebej kaj dosti govoriti. Moram pa seveda povedati, da so današnji slavljenci naši zelo aktivni člani od vsega začetka. Naša zveza sega daleč preko slovenskih meja. Mi smo namreč hkrati nacionalna sekcija svetovnega združenja CIOF, zato je to priznanje ne samo naše slovensko, ampak je to priznanje svetovne organizacije, katere cilj je ohranjati tradicije, kulturno dediščino ali, če se izrazim v jeziku UNESCO, nesnovno kulturno dediščino. Ob tem priznanju bi rada rekla samo še dvoje. Čestitke za opravljeno delo, čestitke tudi za raziskovalno delo, ki je bilo v teh letih narejeno, pa smo danes videli veliko rezultatov. To opravljajo ljudje, ki jih mogoče vsak dan ne vidimo, jih pa zelo, zelo cenimo in naj jim bo to spodbuda, da to opravljajo še naprej. Tudi majhna država, kot je Slovenija, ima zelo bogato, nesnovno kulturno dediščino. In še beseda zahvale. Zahvala za ta imeniten koncert nocoj, za ta prelep večer. Zahvala pa tudi za vsa gostovanja na vseh 5 kontinentih sveta, kamor ste Akademska folklorna skupina Študent ponesli ime naše države in z vašimi plesi, glasbo, oblačili povedali veliko več, kot to lahko naredi katerikoli politik. Še tako naprej in se vidimo ob 100. obletnici.
spoštovani predsednik društva, gospod Marko Perger, drage plesavke, dragi plesavci, cenjeni mentori, spoštovani glasbeniki. Dovolite, da vas pozdravim v imenu Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti in seveda ob današnjem visokem jubileju čestitam akademski folklorni skupini KUD Študent iz Maribora. Folklorna skupina KUD Študent sodi med najboljše folklorne skupine, kar je dokazala v vseh 50 letih delovanja. To po eni strani ni lahka naloga, saj je potrebno skozi izobraževanje, skozi nenehno raziskovanje in izpopolnjevanje ter menjavo generacij, nenehno dopolnjevati in izpopolnjevati svoj repertoar. Še posebej nas veseli, da je letos na 23. tekmovanju slovenskih pevskih zborov postal akademski pevski zbor, ki je seveda član društva Študent, absolutni nosilec drugega mesta vseh slovenskih pevskih zborov in se posebej veselimo tudi njihovega koncerta, ki bo 13. junija v Mariboru. KUD Študent ni samo uspešno društvo, temveč je pripomoglo tudi k razvijanju drugih kulturno-umetniških dejavnosti. Naj samo spomnim, že na začetku, pred 50 leti, je prvi rektor Vladimir Bračič, prvi rektor univerze, ki prihaja ravno iz Cirkulan, kjer danes iz vašega društva, kjer prihaja Tumbaraši. Tako je poleg akademske folklorne skupine in pevskega zbora delovala tudi dramska sekcija, ki jo vodil Tone Partlič. Delovala je tudi, oziroma v tem društvu so bili celo zametki sodobnega plesa skupina Magra, ki ga je vodila Minka Veselič. V tem društvu je več let deloval tudi Big Band pod vodstvom Wernerja Usarja. Skratka, KUD Študent je vplival na vrsto umetniških dejavnosti, ki so vzor tudi danes drugim kulturnim društvom. Zato mi dovolite, da ob vašem jubileju podelimo dve priznanji Javnega sklada Republike Slovenije za kulturne dejavnosti, seveda enemu izmed pionirjev tega društva, gospodu Vasku Vasi Samcu. Gospodu Vasku Samcu za njegov neprecenljiv doprinos k razvijanju folklorne dejavnosti na Slovenskem. Prav tako pa podeljujemo tudi zlato jubilejno priznanje akademski folklorni skupini KUD Študent iz Maribora.